jaz bi se ob tej priliki mestni občini, gospodu županu in pa lekarnam, gospodu Turku zahvalil, da so prepoznali potencial v tem, da en tak mobilni defibrilator dodatno v mesto zna še kako prav priti, čeprav si vsi skupaj želimo, da ga ne bi uporabili, vendar v ključnih trenutkih je prisoten.